Zakaj hostilna? Zakaj hostilna? To je bila želja Elvisa, ki prej je še delal. In eden in edini cilj mu je bil, da lahko ljudje začnejo hoditi v Brda in da ponudimo vino in prodamo svoje vino in zraven tega še za jesti. To je bil ta glavni point, ponuditi gostu nekaj zraven, da bo prišel polastiti, če to vino se prodaja okoli. To bi bila osnovna stvar. Ker tega ni bilo, so bili bifeji, so bili druge stvari, prav drug svet. To se je začelo dogajati 23. aprila 1992. Poleg tam smo štartali ene 2-3 leta, jaz in Katja smo harali cele noči in smo čakali tistega gosta, da pride spiti kozarec vina noter. In poleg so prišle obdobja, je bilo tudi obdobje, ki se je zaprl blok že ob 8 uri zvečer, ni bilo mednarodnega mejnega prehoda, kar se poleg odopil mednarodni mejni prehod v Neblem, je bilo malo več obiska. Malo nazaj smo ustrajali in še enkrat ponovim, ustrajali, da smo čakali vsaka gosta, če je poklical, da je prišel ob 4 popoldne ali ob 8 uri in smo ga sprejeli. In to je trajalo približno 5-6 let. Bilo? No. In poleg smo delali tudi na temu, da smo ratali razpoznavni, dobro hrano, čim boljšo pijačo. Potem smo začeli malo delati tudi z ribami in smo hodili vse sami iskati to, kar delamo še danes. In poleg so to ljudje nas začeli spoznati. Smo delali tudi napake, to je sigurno. In danes pa recimo bi rekel, da to se zdaj to pozna. In še zdaj delamo na tem sistemu, da robo hodimo več ali manj vse sami iskati. No. In poleg je še paratlo to, mi smo bili med prvimi, ki smo začeli v Medani, poleg so se pojavili še drugi in več lokalov zraven, ki se je pojavilo v Medani, boljše je bilo. Več ljudi je začelo hoditi noter. In po tolikih letih, ki smo po 8 letih, smo že začeli delati investicijo, kjer smo danes. Kar je prišel v restauracijo, mi smo imeli takrat, smo začeli, jaz sem se zmislil krožnik Božinel. Pa je bil tako zakompliciran, da danes kuhar ne more sestaviti. Je bilo, koliko je bilo? 12 reči v uradnem krožniku. In čakal si je trenutek, če bi lahko to naredili. Na kar si je poleg leta 90 oddajala hostilna v Medani v najem, ki je bila prej hostilna od zadruge. Leta 90 je imel on 21 let, zato ker to dobro hostilno ni mogel vsak, mogel imeti zaključeno srednjo hostinsko šolo. Tako da praktično smo imeli kunjak, šolo je končil za dobro hostilno, vsa pa je imel delovno leto v hostinstvu in si pojavi za tle odprijeti. Takrat je občina dala na razpis, da se oddaje hostilna v najem, ki je bil tako mlad, smo bili še fantom, pa nismo bili še tako. Je poleg tata stal za njim in se je to odločevalo v krajevni skupnosti. Na kar so dodelili in so rekli, da v mladini je bodočnost. In v tem duhu tudi mi tako delamo, in verjamemo v stvari, ki Adenka ima nek bojo narediti, bo naredil kaj narediti. Zavijamo se, kakšna odgovornost je zdaj pred nami. Nekako smo že večji del našega posestva prevzeli, še en del bomo počakali. In zavijamo se, da je tu neka velika odgovornost, čutimo nek pritisk, samo smo vsi trije mladi, polni volje. To je čudež sveta. To v gostinstvu verjetno ni pričakoval nobeden, tudi jaz, najmanj. Samo, če si da tako delati, jaz sem prav vesel. In gostje so se tudi navadili zdaj trenutno. Če bi še kak dan več odprli, bi bilo ista obiska, samo bi razširili. In zdaj je bolj skoncentrirano. Ne skličejo,
80% delamo na rezervacije in potem, če imamo prostor, sprejmemo še tisti, ki so mimoidoči in če ne. To je nobeden hostinec, ki ta ne bi pričakoval v življenju. To je tudi pomene, samo omenjen, pa ni nujno, da tako je tudi omenjen. To pomeni, da je ne da pride ljudje, zato ki pridejo in se nekaj ne ustavijo. To pride ljudje, ki želijo priti jesti na. Zahvaljujemo se gostem, ki so verjeli v nas, kadar smo rasli. Mi smo z njimi rasli, so nam oni določene stvari učili. Mi goste imamo starejšo populacijo od nas. Že ko smo bili mladi, so hodili gostje jesti k nam, ko so imeli po 20 let. In s tem, ko so hodili okoli, so nam rekli tako in tako. Bi bilo fajn še tu. Praktično mi smo z njimi rasli. Oni so nas učili, in mi smo gostilno restauracijo praktično, da smo prišli danes do točke, ko smo. Se res lahko zahvalimo našim rednim stalnim gostom, tako da nam že tudi več kot 25. In še danes so zelo redni, cenjeni in še danes se doskrat poklepetamo, posmijajmo določene stvari ali pa si spomnejo, kako smo jim kakšno reč naredili. A pa preverili. Zdaj ta zadnjo ima Elvico izpolniti in to je Kraljevska Rakovica. To bomo naredili. Kaj da danes nismo še imeli. Sporočilo, verjeli so v nas in mi smo prišli do tam, verjetno da toliko let nazaj jaz niti v sanjih ne bi bil. Čin. Se zahvaljujemo vsem gostem in da bi se vračali še zmeraj v čim večjem številu. Srečno, hvala. Kako je bilo vprašanje? Zakaj sta